Vseh vaseh smo dobro sprejeti, saj se vsi otroci, ki so bili pridni, veselijo svojih daril. Zdaj pa vidimo, da je polno zavitih daril tu. Kak pa veš, komu moraš dati? Kaj so napisali pismo otroci prej? Tudi pisma so napisali, ampak moji škrati, ki vse vidijo in vse vejo, vodijo seznam pridnih otrok, tako da Božiček ve, kdo si darila tudi zasluži. Sam pa verjetno imaš prav rad takole, da vidiš otroke, pa da se tudi malo z njimi poklepetaš. Tako je. Najboljše in najlepše darilo pa je res lahko samo otroški nasmeh in veselje v njihovih očeh.